Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrim. Danes bo spet posebna oddaja. V današnji oddaji bom jaz mačkan nasramen do Martica. Današnja oddaja bo potekala tako. Vsi vemo, da... Mislim, vsi ne vemo, ampak vemo, da Matic nima punce. jaz pa imam punce, okay, tako da jaz sem Viktorijas. Ja. In zdaj sem se sem razmišljal o tem spet. Ne? Tako, ko vsako oddajo razmišljam, kaj bo oddaja. Ne? In sem rekel, kaj čem narediti, da bo Matic dobil punco. Ne? In sem najdel ene par vprašanj. Pick-up line-ov. In zdaj ti bom jaz jih, ti boš izžrebil, tukaj so pick-up line-i, okay. Ti boš izžrebil ta pick-up line, jaz ga bom prebral in ti boš odgovoril, biti s tem pick-up line-om osvajal punco, ali jo ne bi. To je nekaj, kar pristopaš do ene, pa nekaj rečeš, ja, je pač pick-up. To je res, ja. Se pravi, ali bi ti to rekel, ali ti tega ne bi rekel. In je primerno, ni primerno. Tako, jaz bom pa, jaz kar sem rekel, da bom pač nesramen, okay. Bom pa zmeri nasprotno rekel, kar boš ti rekel. Če boš ti rekel, da bi to rekel ja, bom jaz nasprotval temu, zakaj ja. Aha, okay. Ker jaz bi rekel ne, ali pač zakaj ne, jaz bi rekel ja. No, pa, ampak ti zdaj to resnično si predstavlji, da imaš neko punco, In je to. Zdaj pa sem malo zmešal, zdaj pa lahko potegneš prvo in ti preberem. Lahko pa tudi ti preberem. Ne, kar je. Lihte prve z tega. Ampak ok, dotaknem se prstov na noži in ti pokažem, kak gre rakit. Ne. Zakaj ne? Ja, ker ne. Ne, to moraš, zakaj, lej. Da je že ja, tako poveš. Ker je glupa zadeva, mislim. Eno parih je prevedenih iz angleščine. Ja, prvič zato, ker se čudno sliš. Drugič pa ne. Ne, pa mora, lej. Zakaj ja? Zakaj ja? Ja, zato, da je takoj poveš, lej, to je treba, ne, lej, se navad. In to je to. Aha, kaj pa, če smo bolj resen? Ja, ne, lej si. A iščeš resne punce? Ja, je že počas cajt, ne? Okej, gremo naslednjega. Enega daljšega. Če je Internet Explorer tako pogumen, da me praša, če hoče biti moj primaren brskalnik, tudi le jaz lahko tebe prašam, če gre z mano ven. To sem že slišal. Ja. Ta je taka fajna. Sam spet je glupa, ne vem, meni se take stvari zelo niso primerne. Da bi ta prvi punco srečaš. Pa i to rečeš, ne. Ne. Mačkaj bi bilo res smešan, ampak ja, jaz bi to rekel, lej. Pač, ja, itak, valjda, lej, pač, a veš, s tem pokažeš, da si odprt, da imaš spoznavanje na računalnike, ki so danes punce ful mahne na to. Ja. Okej. Ja, tega. No, dejmo. Ko sem te videl, sem zgubil jezik, a dam lahko zdaj tvojega usta. To se zato mogel biti naslov, te oddaje mogel biti najbolj neumni pick-up line, ne ali bi uporabil. Ne, spet ne, ker ni primerno, ni... Pa je daš lahko bolj takoj ljubček, ne? Kaj pa če reče, ja? No, da bi mogla biti, v bistvu bi mogla imeti eno punca tukaj, pa ona mogla odgovarjati na ta vprašanja. V bistvu, ja, zato da bi videla realno. Lahko se pa kakšna oglas na komentarjih, da so to dejansko... Dej, ena, da, dva, ne, tudi pa tako naprej. Ja, ja. Bom pa videl. Mogoče pa jaz ne umno razmišljati, mogoče pa jaz ne znam razmišljati. Sej, zato sem pa to oddajo naredil. A ja, kot ti isto... Ja, ja, jaz sem tak, lej, lover, ne vem kaj še vse. Ber naprej. Boljš, ja. Mi lahko posodeš svoj telefon. Naprav. Zakaj? Ker sem obljubil svoji bivši, da jo pokličem takoj, ko najdem boljšo. Wow. Ne. Spet le. Ja, spet le. Me zanima, ja, kdaj bom rekel ja. Kaj pa ti rečeš ja? Kaj bi pa ti rekel? Nič. Nič, jaz se to pa nimaš. Jaz ti tle dajem primere. Stojim in tam pa čakam, da bo ona prišla. Aha, se pravi naslednja oddaja, bom pa najdel, kaj ženske rečejo, pa da vidim, kako ti odgovoriš.
No. Ja, prav to bo, naslednja oddaja bo to. Ne, ne bo. Ja, bo, ja. Ne, ne bo, prav bo. Jaz naslednjo oddajo. No, pa še naslednja. Čez dve oddaje bo to. Da, prosim. No. Naslednja. Primoš, si pač v šanko, za šankama, ne, v lokalu, imaš noter pjačo, primaš led, vržeš po tleh, pohodeš in rečeš, zdaj, ko sva prebila led, kaj boš pila? To se taj taka filmska, se mi zdi, to bi v filmih bi to bilo, bi uporabili ljudje. To bi lahko midva naredila en film o teh pick-up line-ih, ne? Ja, v bistvu bi bilo. Da mi zdaj kolik le sprašujejo. Sam res, ne? Kako odreagirati? Ampak ne. Spet ne. Ne. Pa, to, ja to, vem, jaz sem dolgočasen. Ja, dolgočasen sem. Ja, ne smer, moraš kaj bi naredil pol, če ne to? To je res taka čist fajna, nič nisi nasramen, primaš let, vržeš ga, ona si misle, ha, koliko je duhovit. In to je to. In začne ta pogovor. Aha. Ja. To si jaz bolj tako predstavljam. Dajmo tega na tegen malo, da si to naup, a veš, a gremo stav tam, da bo to naredil, a ne bo. Ja, no, to je, mislim, bolj tako je ta fora. Ja, mogoče bi mogel probat, lej. Enkrat bi mogel probat. Aha. Aha. Kaj ima štir noge in nima najlepše punce? Moja postla, a hočeš, da to spremenil? Ni dobro. Ja, je, fajn, sam, jaz spet ne bi to uporabil. Spet ne? Spet ne. Pa jo dobiš v poslo takoj. Kaj pa, če gremo zdaj iz tega, da bi ti resno zvezo imel, da bi bilo sam za tako, za one night, a bi to rekel? Ne, tudi ne vem če. Kva se mi s to vdajo, sprav delo, vse in ne. Čitno me ne poznaš tako dobro, kako sem mislil. Ne, pa si ne, da te ne poznam, jaz pač ti dajem ideje, kaj moraš reči, ne? No sej, mogoče bom kakšno te ideje uporabil, pa tako, tako. Moja mami misli, da sem gej, a mi lahko pomagaš, da ji dokažem, da sem mod. Ta je glupa. Kaj da je to tudi ne? Joj. Daj pa ti povej, zakaj ja, ti si rekel, da boš odgovarjal. Ja, mislil sem, da boš vsaj kakšno rekel ja, da ti bom nasprotval. Ja, to bi lahko rekel, vse se trudim, da ti pomagam, da sem nasproten tebe, ampak vidim, da mi ne gre glih dober. Zakaj ja? Ja, zaradi tega, da, lej, vse sem že trikrat povedal, a ne? Da moraš kaj. Kaj pa moraš tudi vprašati? Ta prazen listek mi ne bo nič pomagal. Evo, to bi bil, to bi bil moj vprašanje. No, saj enega ja. Ja, to ja, to ja. Tega pa ne, tega bi mogel ne. Prideš do nje pa rečeš, oprosti, izgovorila men. Pa ona ne. Potem pa kar začni. Kje si to najdu? Izkušnje? Ja, itak, to smo sprobali vse, veš kao. Ne, lej. Lej, pač lahko probaš. Neki smo jih probali sam. Jaz nisem bil glih uspešen. Sam, pač jaz nisem bil, a veš, zdaj tega, ker... A jaz bi pa bil. Ja, ti pa mogoče, ja. Vse, če imaš tak močen karakter, lej, nima veze, ne? Ja, no, si. Se delaš, da ga imaš. Daš Versace gor, pa Gucci, pa ne vem kaj, Gucci po Gucci, pa je to to. Prosim. Sami nej. Lepe hlače. I rečeš, ali? Ja. Lahko probam njihovo zadrgo. Prvo del mogoče še, ali? Mogoče še, ja. Zakaj drug del ne? Ne, jaz bi bil, jaz bi mogoče rekel lepe hlače, pa bi pa tih. To mislim, da je tata realna moja. Se pravi, pol jaja si že na pol. Tako je, ja. Mogoče. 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 Mogoče, evo, ta gre pol na to stran. A ja, tako je to. Ja, okej. A ja, pa ta gre pa še... Pa ta gre, ta je moj favorit. No, to pa moraš, le. No, prideš do nje pa rečeš, a si ti Wi-Fi? Ne. Ne, a ne? Zato, ker čutim povezavo. Ta je spet taka malo geekovska. Sam, je!
Da ja, ja, ja. No, da rečem ja. Okay. No, naslednji... zakaj ne? No, zakaj ne? Mislim, ja. Ne moreš biti fin povezavo. Zakaj s tabo? Kaj da si res debila? Ne, ampak zdaj, kaj si rekel, jaz zdaj sem vesel. Tako da okay. S tem ostavkam boš še nekam prišel. Tako da bomo šli enkrat ven in s tem ostankam boš mogli do punce, kaj te moram, kaj bomo najdem eno punco za tem. Ok, taj pa tudi taka zelo, mogoče tem zanimiva. Mogoče. Ti moraš biti meduza, veš da meduza. Ženska skače. Ja? No? In rečeš, ti moraš biti meduza, ki me narediš trdega kaskala. Zakaj bi bilo to meni všeč? Ker sem rekel, to bi bilo tebi fajn. Ja, zaradi tega, ker je pač zgodovinsko meduza, pač mitologija, pa to, veš. Ja. Ne, ne. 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 Vse gre na levo stran. To je pravilno. Joj. No. Ali pa tare, taj je dobra. Ne bi tako zbirčna, jaz tudi nisem. Ta je dobra. Ta je dobra. Yes! Še eno imamo, dve imamo, to. Ne, pa ne moreš, moreš imeti malo bolj tak močen, ne vem, pristop, kot je meduza, a ne? Aha. Zakaj, to je tako. No. Nasleden, ja. A si ogledalo? Reče ne, a ne? Ide, hvala, ja, reče ja. Ne, a ne? Ja. A ja, ker se vidim v tep. Ja, taj spet. Tako, ker ne bi uporabil. Zakaj li je pač v tvojih očeh je mišlo? Že sam si kaj vrgo. Ja, ker sem že vedel že odprej, no. Ja. Že standard. Okay, ne, okay. Ne, pač to v očeh je mišljen. Ne se vidiš v njenih očeh. Zihar bi ona tudi tako dojela, ne? Ja. Naslednja. Ja. Aj, tvoj oči retardiram. Dobro, ne. Zato, ker ti si tako posebno. Ne, to je užalaš. Že iz prve, ja, ne, ja. Ja. Tako da... Jo. Tako da ne? Ja. Mogoče pa vidi, če je taka posebna. Vidi to. Kaj pa če ti na prvi stavku odgovori ja? Ja, si pa rečeš ja. Sej, sem vedel, da si, ja, si posebna. Dam, dej. Ja. To, tega pa tudi jaz nisem dojel, je lih za konc, lih prav si dal. Ampak mi je tako, kaj, da, mislim, kaj je človek hotel s tem, mislim, kaj hočel sploh? Zajebava se, ja. Kaj bolj. Res lepa obleka, ampak se veš, oba sva se rodila gola. Jaz tega... V angliščini glupo izpade. Ja, tudi v angliščini glupo izpade, kaj je angliščini. Hoče povedati, da pa bodo brez obleke. Ja, sam, mislim... Ja, glupo je, no. Ja, mislim, ta je bil res tako najbolj glupo, ker bi ga na konc prišparal, ampak... Ja. Zanimiv. No, ja. Se pravi, zdaj imamo tri favorite. Štir. Štir, prazen gre že z prve stran. Ne, štir je taj tudi. Taj tudi, da nič ja. Narediš. Ja. To si do zdaj delal, pa le kam te je pripala. Nimaš ja. Konce. Bog no. Vet, no. Ja, okay. Ja, ja. No. Lej. Ja. No, kjero zdaj zdaj favorit? Ta je bedna. A ja, lepe hlače, ta je pa polovična, ok. Te dve. Pa recimo tale, no. Favorit? Ne, pa Wi-Fi je tudi, ta mi je bila ne, to še. Ja, si rekel ja. Ja, ker si ti rekel. Ne, nisem jaz, bomo nazaj. No, prav. Ok, no. Se pravi, te dva sta, to sta dva stavka, ki jih bo Matic rekel, ko bomo šli enkrat ven. Ko bomo šli, kdaj. Upajmo, da kdaj. Ja. Ko bojo punce in bomo, zdaj sem si jaz to zapomnil in si bom to shranil in boš mogel jeti. No, zdaj pa se je preberdel. Ja, stavka sta pa, a si ti Wi-Fi? Ne, kaj čutim povezavo. Veš, koliko bi to cool izpada? Veš, koliko bi bilo šta? Boš ti najprej probal, pa bom pa še. Bom jaz na eni probal, pa boš ja. Pa še. Ja, sam jaz imam punca, jaz ne moram. Ja, boš sen se za kolega malo reskeril, ne? No, dobro, bom reskeril, pa mi pa rekel, da sem to zate naredil. Aha, okej, okay, prav. Da vidim sam ja, reakcijo. Prav. Pa to ne bo toliko zbirčna, tudi jaz nisem. Mm-hmm. Okej, okay, to pa boš ti. Ne vem, mogoče. Bel se na unga, ki z ga že stran dal, dajem, ampak... Na prazen ga, ne, to ne igra vloge. Okej, okay, to je to. Ja, okej.
To je ta oddaja, mislim, kaj, zdaj, kaj misliš? Prvi korak, da bomo mi ven šli kdaj, mislim, da smo že kle pogobnili, da imač. Ne tako pomankšanske, niso samo možanske. Ja, bojo že. Ja, ja, ja. Dobro, no, lepo si se... Si sem mislil tak. Ja. Kaj lepo sem tako, ja. kar dokončaj stavl? Ne vem, kaj sem sploh hotel povedati. Kaj... Presenetil. Ja. S to oddajo, ja. Ok, to je to, pol, ima še kaj tajzga, nič. Ja, ne, zdaj moš pa ti povedati eno, za naslednjo oddajo, številka od 1 do 10. Aha. Eno cifra povej. 7. 7, ok, sam da sem si to zapomnil. Ok. Kaj, to je to. Pa še ena stvar, no, ti si bil danes, nisi bil tok, si rekel, da je ušprasec, oziroma. Ja. Jaz pa nisem, pa sem, ker je nov let, ne, ker, ja. Ker so prvič malo v novo leto dajo, ne? Ja. Pa s ti podarjam tole eno kapo, ki ni posebna samo zato, ker je kapa, ampak pomembno je pa zato, ker je v bistvu, kako je naziv te kape, si poglej noter. In kako je naziv te kape? Tam piše. Uh-huh. Atlantis, wow! Extreme, to je kapa Extreme. Cool! In kje si jo to dubil? Mi jo prodajamo. Extreme kapo. Ja. In zdaj jo bom imel jaz lahko. Ja. Jej! No, pa s tem zaključujeva oddajo. Hec, smešen si, ampak prav. Zakaj? Zdaj sem čist fajn. Ja. Lepo je bilo z vami v tej oddaji. Ja, s to kapo bom jaz zdaj z žrebu in bom in šel do ene, do ene punce. Dobro. In to je top. Okay. In to bo ta odgovor. No, lep petek. Ja, adio, čau.